Dobrodošli v oddaji Tema tedna. Včeraj je v Kopru potekala druga javna razprava občinske celostne prometne strategije mestne občine Koper. Kaj sploh je celostna prometna strategija, v kateri fazi je in kaj dojemajo ljudje kot problematično? Poglejmo. Včeraj je v Kopru potekala druga javna razprava občinske celostne prometne strategije mestne občine Koper. Prva je potekala junija v Dekanjih. Na takratni razpravi so udeleženke in udeleženci med cilji, ki naj jih strategija zasleduje, izpostavili izboljšano kakovost življenja v zeleni in povezani skupnosti, večjo varnost vseh udeležencev cestnega prometa ter vsem dostopen prometni sistem, ki omogoča socialno vključenost. Med prometnimi izzivi, s katerimi se soočajo, pa so občanke in občani med drugim izpostavili željo po ukinitvi vinjete na hitri cesti H5 ter problematiko tranzitnega prometa v gosto naseljenih urbanih območjih. Ampak kaj sploh je celostna prometna strategija in kako se razlikuje od tradicionalnih tehnik načrtovanja prometa? Celostna prometna strategija je sicer strateški dokument, samo v resnici gre za proces. Želimo od vsega začetka vključevati predvsem javnost, želimo, da je dokument prilagojen prebivalcem, zato se jih v vseh fazah vključuje, se pravi z raznimi delavnicami, sestanki, javnimi razpravami, anketami, intervjuji in drugimi aktivnostmi. Na koncu dokumenta nastane akcijski načrt, ki je, se pravi, kot neka časovnica, terminski plan. Želimo, da so v ospredju ukrepi, ki so prioritetni, se pravi, ki naslavljajo cilje, ki se občanom želijo najpomembnejši. Pri celostnem prometnem načrtovanju pa se vprašamo, ali lahko kakšne stvari samo preuredimo, ali moramo jih na novo zgraditi. Osredotočamo se pa predvsem na človeka, na dostopnost, na prostor. Torej se gre za to, da se pri prometnem načrtovanju spredje postavlja človekovo dobrobit. Napram prejšnjim načinom priprav strategij je celostna strategija tudi bolj trajnostno naravnana. Ja, ker v resnici pač ne rabimo za vsako stvar nekaj novega zgraditi, pa neko zemljišče preurediti. Včasih lahko v obstoječe stvari samo preuredimo. Ja, v bistvu so to so tako imenovani mehki ukrepi, s katerimi včasih lahko naredimo veliko več, kot kar sam stvari. Čeprav se pri celostni prometni strategiji osredotoča na to, kaj si ljudje želijo, vseeno izdelovalci strategije upoštevajo vse skupine, tudi tiste ranljive. Na kratko, če tudi bi se udeleženci delavnic želeli širše ceste za svoje jeklene koničke, bi celostna prometna strategija upoštevala tudi vse ostale segmente prebivalstva. Dostkrat pridejo ljudje, sta peščica ljudi, ki ima, ne vem, ene svoje želje. Ne? Pač ja, mogoče v enih primerih želijo obvoznice, širše ceste, širše parkirna mesta. Ampak prav je, da gledamo tudi na ostale skupine, mogoče tiste res bolj ranljive, a ne, kakor so pač otroci, starejši, invalidi, ki pač mogoče niso res toliko glasni, tudi na njih je treba, za njih je treba poskrbeti, na njih je treba gledati, a ne, oni ne vozijo avtomobila, se pravi, treba jim je omogočiti to, da imajo dostop do javnega potniškega prometa, moramo jim omogočiti, da lahko varno hodijo po površinah za pešce, za kolesarje, se pravi, da niso vsi ukrepi res vezani samo na motorni promet. Ob tem je treba vedeti, da to ni prva celostna prometna strategija občine Koper. Prva je bila namreč sprejeta leta 2017 na občinskem svetu. V takratni strategiji so bili predstavljeni problemi, izzivi in strategija z akcijskim načrtom, ki vseboval podroben seznam ukrepov, hierarhijo izvajanja, odgovorne osebe, financiranje in časovni razpored izvedbe sprejetih ukrepov. Ključni izzivi takrat sprejete strategije so bili pomanjkljiva infrastruktura za pešce, kjer je bila kot ena ključnih težav izpostavljena pomanjkljiva in neustrezno urejena infrastruktura za pešce v naseljih ter povezava med mestom in naseljem, neustrezno urejene kolesarske poti, izpostavljeno je bilo pomanjkanje kolesarskih poti v primestnih naseljih ter povezava med mestom in naselji, slaba ponudba primestnega javnega potniškega prometa, kjer so deležnici izpostavili slabo časovno razporeditev odhodov avtobusov in nizke frekvence primestnega prometa, razvoj prometne infrastrukture usmerjene v cestni promet, kjer je bilo strani udeležencev izpostavljena preobremenjenost občine z intenzivnimi lokalnimi tranzitnimi prometnimi tokovi ter obremenjenost mesta s tovornim prometom. Celostna prometna strategija je predpostavljala 5 strateških stebrov načrtovanja. Pri vsakem stebru so bili postavljeni tudi cilji. Prvi steber je predvideval spodbujanje pešačine kot pomembnega potovalnega načina. Drugi steber je predstavljal optimalno izkoriščanje potencialu kolesarjenja, tretji steber oblikovanje privlačnega javnega potniškega prometa, četrti uveljavitev optimiziranega cestnega prometa in zadnji, peti, vzpostavitev celostnega prometnega načrtovanja.
Torej, roko na srce, veliko ukrepov, ki so jih deležnici delavnic predlagali v tokratni strategiji, so bili že vneseni v prejšnji dokument. Torej se tukaj ne gre za novo strategijo, ampak novelacijo že obstoječe. Je nekako nova strategija, ki se nadaljuje od prejšnje. V prejšnji strategiji so bili evidentirani določeni ukrepi in aktivnosti, ki so se izvajali, eni še niso bili izvedeni, eni so bili izvedeni. Je pa res, da so se v tem novem obdobju je prišlo do nekih novih težav, novih problematik od kot se neko mikromobilnosti, električnih vozil, je prišlo do večjega tranzita, tako da moramo nekako tudi neke druga področja ukrepati. Tako da, recimo, najlepše je reči novelacija stare strategije, bo pa seveda narejena po tem novem postopku, ki je predviden, ki ga je predvidela država v smernicah in v sodelovanju seveda z vsemi občani. Dejstvo pa je, da nekateri predvideni ukrepi oziroma cilji v strategiji iz leta 2017 še niso bili realizirani. Tak cilj, zapisan v dokumentu, je na primer vzpostavitev celovitega kolesarskega omrežja iz mestnega središča do primestnih naselij ali pa dvigalo na Markov hrib. Ali bodo ti še nerealizirani cilji enostavno preneseni v novo strategijo, je odvisno od tega, ali so enostavno povedano še vedno smiselni in aktualni. Ukrepi, bomo to moramo zdaj videti, ko bomo, zdaj smo naredili, mi smo dejansko redno letno poročali o izvedenih ukrepih in sredstvih, ki smo jih porabili, tako da imamo vse celo evidenco, kaj je bilo narejeno in zdaj moramo videti, če ima smisel za določene zadeve, ki so bile evidentirane takrat, nadaljevati ali ne. Mogoče najbolj znana je primer dvigala na Markovec, ki je bil evidentiran v prejšnji, se zdaj izvaja, je v projektiranju in bo sigurno v tem obdobju narejen. V obeh dokumentih, torej tistem že obstoječem in temu izdelavi, se pojavlja želja po večji frekvenci javnih prevozov tudi v zaledju. Kar pa je v praksi zaradi velikosti občine neizvedljivo. Torej, zakaj je v dokumentih evidentirana neka želja oziroma potreba, ki jo bo težko izvajati? Odgovor je preprost. Ker le tako obstaja možnost dobiti finančna sredstva za realizacijo projekta. Sicer z evidentiranjem problematike ni zagotovljeno, da ta sredstva tudi bodo. Je pa tako neka problematika zapisana in se na neki točki ne bo več moč izogniti. Nekaj malih zadev se izvaja. Recimo zadnja novost, ki je bila, je možnost v mestnem prometu plačevati z kartico. Se pravi, da nisi več vezan samo na predplačniško, kar olajša. Moramo pač to problematiko zauzeti, ker ljudje dejansko imajo težavo s tem. V mestnem prometu lahko občina še nekaj regulira, pomaga. Malo manj lahko ukrepamo pri medmestnem prometu, ki je upravljeno države. Lahko pa s kakšnimi našimi ukrepi, kakšnimi mogoče, s kakšnimi pomočjo, s kakšnimi subvencijami ali s kakšnimi projekti evropskimi, vseeno malo olajšamo. Tako da problematiko moramo evidentirati, ni samo v smeji naše zmožnosti, ne? Ker pač ljudje dejansko imajo težavo. Na občinskih spletnih straneh si je mogoče ogledati tako prejšnjo prometno strategijo, zapisnike delavnic za nastajajočo strategijo, ter verjetno najpomembneje, na interaktivnem zemljevidu je mogoče označiti problematične točke v mestu. Po besedah Katje Miklič se danes stopa naslednja faza dokumenta in sicer delavnica s širšo delovno skupino. Danes smo imeli drugo javno razpravo na temo vizije, ciljev in izzivov. Po teh novih smernicah je tako, da se javne razprave organizirajo v sklopu C in D, to je v kasnejših fazah imamo pa potem delavnice širšo delovno skupino. Tako da javnost smo vključili, se pravi zdaj že drugič na tej javni razpravi, bila je pa tudi vključena pri anketi za splošno javnost in deloma tudi intervjujih. Sicer so na delavnicah izstopali predvsem cilji, ki so povezani z varnostjo oziroma dostopno mobilnostjo. Kakor pridajo mogoče na začetku ljudi z lastnimi tistimi idejami, aha, moram povedati, moti nas tranzitni promet, moti nas, ne vem, radi bi imeli nove ceste in take podobne stvari, se na koncu izkaže, da je večini vse prioriteten cilj varnost, pa dostopna mobilnost za vse, tako da na koncu so nekako izbrani tisti
izzivi ali pa ukrepi, ki so povezani z varnostjo, se pravi, da se ali mogoče pač nove peš površine, ne, da imajo pešci pločnike, kolesarske, da se recimo danes konkretno ne, je bilo tudi izpostavljeno to, da bi želeli omejiti motoriste in voznike električnih skirojev, ki po določenih površinah voze prehiter. Pa frekvenco avtobusov, ne. Se pravi, ali so pač avtobusi preredki, ali pa pač sploh ni nekih avtobusnih linij na določenih območjih. Prvi del, to je delavnica z javnostjo, so zaključene. Sedaj jih čaka analiza pridobljenih podatkov. V bistvu danes smo zaključili, tako da zdaj moramo vse rezultate dati na kup. Zbrati, pregledati, naslednjice dobimo zožjo delovno skupino, potem še širšo delovno skupino. Tako da zdaj tist prvi del načeloma je kot zaključen, ta zbiranje podatkov, no zdaj pa je bolj pisarniško delo. Je pa spoštovanje časovnice za sprejetje dokumenta še posebej pomembno, saj se bodo ukrepi sofinancirali iz državnega proračuna. Dokument financira 70% država, tako da mi dobimo povrnjen ves praktično dobro četrtino denarja, ki smo ga porabili za zunanjega izvajalca, ki nam pomaga pri izvedbi. Sicer mora biti celostna prometna strategija sprejeta do marca prihodnje leto. Dokument mora biti sprejet marca 2025. To je rok, ki nam ga je dala država in je tudi v razpisnih pogojih. Tako da mi moramo marca 2025 imeti dokument sprejet na občinskem svetu. Hvala za pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.